Prihajam na četrto in peto točko. Ker sta dvoletni proračun, bi kar vprašanja in razpravo obravnavali skupaj, tako da se ne bomo dvakrat ponavljali. Zdaj, ker imam nekaj tehničnih težav, ne bomo predstavljali članek v drugo sobo, ker prihaja do odmeva. So že zrekali. Evo. Zdaj, na seji 24.9.2020 je bil predstavljen, sta bila predstavljena osnutka odloka v proračunu za leto 2021 in 2022. Po tej seji so matični odbori obravnavali vsak svoje področje. Zdaj, večinoma odborov so bile pripombe in vprašanja tako konstruktivna. Bi pa kar prosil predsednike posameznih odborov, da mogoče predstavijo, kaj so bili vprašanja, pomisleke, razprava na posameznem odboru. Pa bi najprej prosil predsednika odbora za družbene dejavnosti, gospoda Jožefa Malovrha. Prosim. Ja, pozdravljeni, se slišimo? Ja. Se slišimo, v redu. Odbor za družbene dejavnosti je ta odlok, oziroma je to proračun pregledal na svojih poglavjih, ni zaznal nekih odklonov in ga je dal občinskemu svetu v nadaljnjo obravnavo. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim, predsednika odbora za gospodarstvo, finance in proračun, gospoda Andreja Podbregarja. Ne slišimo vas. Andrej Podbregar, prosim od ikonca tam, da se odmjutate. O, še, ni še. Evo. Je v redu. Zdaj pa je. Okay. Hvala za besedo. Še enkrat. Odbor za gospodarstvo, finance in proračune na svoji 9. redni seji dne 21.10. obravnaval točko in sprejel naslednji sklep. Kakšnih posebnih vprašanj ni bilo, razen detajle se kakšna stvar malo razložili. Sklep je pa naslednji. Odbor za gospodarstvo, finance in proračun je obravnaval osnutek odloka v proračunu občine Vrhnika za leta 2021 in osnutek odloka v proračunu občine Vrhnika za leto 2022 jo ocenil kot primerna za nadaljno obravnavo in jo posreduje občinskemu svetu v splošno razpravo. Hvala. Hvala lepa. Evo, prosim, predsednica odbora za urejanje prostora ter varstvo naravne kulturne dediščine, gospod Valerijo Frank. Hvala za besedo še enkrat. Odbor za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine je na svoji seji obravnaval oba osnutka odloka v proračunu za občine Vrhnika za leto 2021 in 2022 in prejel sklep, da in ocenil, da je primeren za nadaljnjo obravnavo in posreduje občinskemu svetu v splošno razpravo. Ravno tako je odbor za urejanje prostora obravnaval tudi načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Vrhnika za leto 2021 in načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Vrhnika za leto 2022 in jih ravno tako ocenil za primerno in jih posreduje občinskemu svetu v nadaljnjo obravnavo. Hvala lepa. In še zadnji odbor. Odbor za ekologijo in infrastrukturo in prosim predsednika gospoda Janka Skodarja. Prosim. Hvala za besedo. Mi smo se kar malo del časa zadržali, kakor vidim vse ostale pri vseh teh zadevah, ki jih pokrivamo. Nekje predstavljeni so bile glavne investicije, ki bi se na tem področju zgodile. Več je bilo vprašanj, debate na posamezne stvari, zato smo tudi poleg osnovnega sklepa sprejeli še dva dodatna. Ugotavljali smo, da je pri barjanskem kolesarskem omrežju
pravzaprav višina odobrenih sredstev 1 350 000 evrov ni pravilno prikazana in sicer jih je noter v proračunu samo 1 088 000, to smo želeli, da se preveri, ne vem, kaj je s to zadevščino bilo, odgovora še nimam. Potem smo se pa veliko ukvarjali z ureditvijo parkirišč na Zelenici. Tukaj gre za elitno lokacijo na Vrhniki in je seveda glede tega smiseln premislek, ali so parkirišča res najprimernejša stvar za umestitev na tej lokaciji brez kakšne druge dodatne dejavnosti. Gre res za elitno lokacijo, ki so jo tudi prejšnji občinski sveti in župani zelo čuvali, tako da v okviru tega smo predlagali tudi sklep, in sicer, da bi se pred izvedbo investicije parkirišča za Brezo v letu 2021 naredila prometna študija, ki zajema predvsem okolico zdravstvenega doma in upravlja javna preveritev, ali je parkirišče za Brezo optimalna rešitev za to lokacijo in se predstavi občinskemu svetu. Za navedene aktivnosti se zagotovi potrebna sredstva za to postavko v letu 2021. Nadalje smo veliko razpravljali tudi o problemih poplavne varnosti na Vrhniki. Ugotavljamo, vsaj tisti, ki se del časa že ukvarjamo s tem področjem, tudi neke pomankljivosti, mogoče pri obstoječi poplavni študiji, predvsem dejstvo, da drugi pripravljalci, ki so za druge občine to pripravljali, so prišli do nekih drugačnih ugotovitev, kot je prišla ta naša študija, in mogoče bi bilo nujno ugotoviti, ali naša študija ustreza vsem tem standardom, ki sedaj veljajo, in zakaj so do teh razlik prihaja. Zato je odbor predlagal še en sklep, in sicer, da občinski upravi Vrhnika pridobi informativni strošek poplavne študije in predlaga, da se znesek vključi v proračun za leto 2021. V nadaljevanju seveda je pa odbor za ekologijo in infrastrukturo obravnaval osnutek in ga seveda kot primernega za nadaljnjo obravnavo posredoval občinskemu svetu v razpravo. Hvala. Hvala lepa. Vse te pripombe, ki so bile dane na odborih, bodo zdaj v času javne obravnave oziroma do sprejema proračuna se bodo obravnavale, so zavedene, tudi v dodatnem gradivu ste dobili, no, te sklepi, ki so pač izpadali v osnovnem gradivu, tako da bom prosil zdaj vodjo oddelka za finance, da bo predstavila, kako sedaj poteka sam sprejem tega proračuna oziroma po današnji seji ta čas javna obravnava in pa podajanje pripomb. Bi kar prosil gospod Majko Golšak. Dober večer. Zdaj, kakor je župan povedal, da današnjo sejo namenjate splošni razpravi o obravnavi obeh osnutkov odloka o proračunih za leto 2021 in 2022. Oba osnutka so obravnavala delovna telesa, kot smo slišali tudi predsednike odborov, ki so poročali. Zdaj, po obravnavi na današnji seji in po sprejemu sklepov bosta oba osnutka posredovana v javno obravnavo. Proračuni bodo dostopni na spletnih straneh in pa tudi v fizični obliki v prostorih občine. V tem času imate svetniki možnost, da vlagate svoje predloge, pripombe, ki pa morajo biti usklajeni. Ne smejo iti v breme dodatnega zadolževanja, proračunske rezerve ali pa proračunske rezervacije. Po zaključku javne obravnave bo župan pripravil predlog proračuna za leto 2021 in 2022. Oba predloga vam bosta posredovana z gradivom za decembrsko sejo. Na ta oba posredovana predloga proračunov pa imate kot svetniki možnost še vlaganja amandmajev, in sicer do 3 dni pred sejo. Na sami seji, pred samo to sejo pa rok, ki je krajši od 3 dni, pa pripada pač samo še za amandmaje župana. Zdaj bi pa samo še na kratko gospodu Skodlarju odgovorila glede telekolesarskega omrežja.
In sicer tale projekt je vreden, če gledate proračun za leto 2022, v gradivu na strani 118, celoten projekt je vreden 2.024.000 evrov. So pa ta sredstva, ki jih bo zagotovila občina Vrhnika, brez občine Horjul. V tej fazi namreč še ni jasno, kako naj bi sploh potekale te investicije, kako naj bi občine prikazovale v svojih proračunih te odhodke. In ukolikor se bo pokazala potreba, da vključimo še njihova sredstva, bomo pač to storili z rebalansom. Toliko za enkrat. Gospod Skoldar, dodatno vprašanje. Namreč v dogovoru za razvoj regiji Vrhnika sama že koristi 1.350.000 evrov. V tem je bil moj pomislek. Tukaj je pa navedenih samo 1.088.000. Horjul ima 250.000 evrov posebej še, torej skupno 1.600.000 evrov gre za ta kombiniran projekt dveh občin. Torej je nujno tukaj upoštevati tisto, kar je bilo že sprejeto na svetu regije in kakršna delitev stroškov oziroma delitev evropskih sredstev je bila sprejeta. Se pravi, Vrhniki pripada 1.350.000 evrov. V tem je bilo. Gospod Skoldar, ne do sprejema, to smo preverili in bo, sigurno bo tako, da se ne bomo odrekali po nepotrebnem v skladu s tem dogovorom. No? Tako da to bo pripravljeno. Popravljeno. Okay. Dobro, bi pa zdajle kar odprl prijavo na vprašanja. Pa prosim za prijavo. Držte gor, da zapišemo. Kar držte gor, da zapišemo. Ok, zaključujem prijavo. Gospod Jož Cankar. Lep pozdrav sem skupaj. Mene zanima, v kolikšni meri lahko svetniki z amandmaji vplivamo na proračune krajevnih skupnosti. Se pravi, da bi kakšni dal več oziroma, če ima kakšen projekt, da bi se temu projektu več namenilo. Hvala. Hvala lepa. Najprej jaz probam odgovoriti, imam še gospod Maja prosil. Zdaj, krajevne skupnosti dobijo na osnovi formule, ki določa glede na število prebivalcev in oddaljenost od centra, dobijo določena sredstva. In potem s temi sredstvi sami razpolagajo, kam jih bodo namenili. Vsekakor je na stvari svetnikov, če želijo dati večjo moč krajevne skupnosti in da se to uredi, vendar je zdaj po trenutnem odloku, mislim, da je ključ veteriniran in bi ga mogli spremeniti, ampak to mogoče več Maja Kovošek povedala, kako bi lahko to rešili, kar prav so gospod Majo. Ja, tako kot je župan povedal, se krajevne skupnosti financirajo na podlagi odloka o financiranju krajevnih skupnosti v občini Vrhnika, v katerem je določen ključ razdelitve teh sredstev. In sicer del sredstev jim pripada za delovanje, en del pa za investicije. Če bi želeli vplivati na sam proračun krajevne skupnosti, jaz mislim, da ker so one pač samostojne pravne osebe, da bi to pač mogli potekati nekako v dogovoru s predsednikom krajevne skupnosti oziroma z njihovimi sveti. Tako da tukaj bi vsekakor mogli iti za en dogovor, za uskladitev tudi z njimi. Gospod Cankar, je to zadovoljivo? Hvala. Ja, sej, če me bo še kaj zanimal, sem pa obrnil osebno na vas. Hvala. Hvala lepa. Gospod Fefar. Jaz imam tri vprašanja in sicer me zanima za leto 2021. V športni park naj bi se v leto 2021 investirali 400.000 evrov po postavki
180-75. In sicer naj bi se to razdelilo 150 tisoč za šport za vse generacije in 250 tisoč evrov za izgradnjo garderob v športnem parku. To informacijo sem dobil na seji odbora družbene dejavnosti in na seji sveta Zavoda Ivana Cankarja. Medtem ko v obrazložitvi v proračunu pa piše, sredstva so namenjena za investicije v športno infrastrukturo, predvsem v celotno ureditev športnega parka, celostno ureditev športnega parka Vrhnika, pri kateri so v prvi fazi predvideni garderobni objekti. Zdaj mene zanima, zakaj pri obložitvi v proračunu ne piše že to, da se bo to delilo na dva dela. Da je treba to potem dobiti dodatne informacije. A kar vsa tri vprašanja postavim? Ja, kar se tri, ja. Potem pa 2022 proračun, zopet investicije v športni park 2022 naj bi bila 1 milijon. Isto postavka 185. V obrazložitvi pa piše samo, sredstva so namenjena izgradnji in vzdrževanju športne infrastrukture. Zdaj tukaj mene moti predvsem to, skratka sprašujem, zakaj pri tej obrazložitvi ni zapisano bolj natančno. Namreč leto 2022 je zelo blizu, mi pa ne dobimo podatka oziroma ne vemo, zakaj se bo denar, ki ni majhen, ne, porabil. Namreč pri nekaterih obrazložitvah, pri postavkah, recimo 180-31, isto sem vzel za primer Zavod Ivana Cankarja, je zelo natančno določeno, zakaj bo denar šel. Zopet, na primer, nisem to sem kar tako pogledal, za kolesarski maraton je predvideno 4000 evrov, kar je v redu, mogoče so premalo, ne, uporabili pa bi ga za majice, kemični veceji, ozvočenje, varovanje, stroške, sazasa, oglaševanje, šotore in tako naprej. Skratka, za 4000 evrov je zelo natančno določeno, tukaj pa niti ne vemo za ta milijon, a bo šlo to naprej za izgradnjo garderob, pa potem še kaj drugega. In potem še tretje vprašanje, za leto 2023 je predvideno za investicije v šport, se pravi v infrastrukturo 2 milijona, za leto 2024 2 milijona in za leto 2025 3 milijone. Zdaj, mene zanima tukaj na podlagi, katere strategije so ta sredstva nekako planirana in zakaj se bojo uporabila. A bo to spet šlo vse skupaj v športni park, kaj bi bilo fino, predvsem pa kaj se bo tam še uredilo. Hvala. Hvala lepa. Ta prvo bi odgovoril za tole vprašanje za drugo leto, leto 2021. Trenutno je še zmeraj na eni postavki in sicer gre za šport za vse generacije, to je pump track in okolica ureditve, ki se bo sedaj s to spremembo, torej pred sprejemom razdelil na dve postavki, ker so tukaj pridobljena evropska sredstva preko LAS Barje in mora biti samostojna postavka. Gre za, mislim, da 150 tisoč evrov bo šlo na to postavko, od tega jih je slabih 100 tisoč bilo pridobljenih na razpisu. Druga postavka gre pa za pridobljenje dokumentacije, projektne dokumentacije za nov podporni objekte za športe na stadionskem delu, ker trenutni prostori so neustrezni, ker jih je dejansko že sanitarna inšpekcija in pa tudi statik že, bom rekel, prepovedal uporabo. To je sicer nekako vezan, ta investicija, če je te investicije vezan na sprejem OPPN-ja, ki se ga pripravlja in če bo šlo vse po sreči, če bomo dobili vsa potrebna soglasja, bo OPPN športni park sprejet nekako sredi drugega leta, potem bi pa lahko v jesenskem delu že začeli z sanacijo z tega dela, ki je še ostal. Za primerjavo, mislim, za primer povem, da smo delali na eno osnovi projektov, ki so delali pred leti in pa racionalizacija tistih projektov, ki so bili bolj bogati, vem, da tudi finančno, bom rekel, nekako presegajo naš proračun. Te osnovna projektna naloga, ki je bila narejena, je bila nekako usklajena z največjimi uporabniki tega športnega parka, to so šola,
in pa tri športne panoge, torej nogomet, atletika in tenis. Nekako tak objekt je velikosti 900 kvadratnih metrov in nekako računal, da bi za okrog 1,2 milijona lahko to naredili. Kar se tiče naslednjih sredstev v NRP-jih, vemo, da bo potrebno širiti športno dvorano Ivana Cankarja, ker trenutno ne zadosti, oziroma je daleč premajhna za, mislim, da je druga največja občina po številu učencev in bo potrebno v naslednjih letih torej za širitev te športne dvorane. Potem je tukaj še atletski stadion, za katerega je bil že pred leti izdelan, mislim, da PZI in pa projektantska ocena 1,5 milijona, oziroma 1,4 milijona pa še neki, in pa potem tak center z bazenom, to je pa rekel dolgoročno. Bolj natančno bom vse te torej kasnejše investicije, torej dvorana, bazen, atletski stadion, bodo tudi odvisni od možnih razpisov, na katero se bo prijavila občina, tako da še ne moramo najprej zagotovo potriti, kaj se bo najprej naredilo. Zato tega je tako mičko bolj hladno napisano to v glavi. In pa mislim, da sem zdaj odgovoril na vse te vprašanja. Pa gospod Skolar. Hvala za besedo. Jaz imam prav pri tej postavki infrastruktura, športni objekti, resne pomisleke, če to pije vodo, namreč tako nedoločno spraviti neko stvar v načrt razvojnih programov se pač ne da. Tukaj vemo, kakšna je zakonodaja, vemo, kakšna je uredba o pripravi investicijske dokumentacije. Sprašujem vas, imate za to DIP? Kar se tiče kadrovnega dela, se rekel, da se dela zdajle spremembo OPPN-ja in pa priprava se dokumentacija, torej idejna zasnova, ki je nekako sklejena s tem osnutkom OPPN-ja, DIP-i, se pa za športno dvorano se pa že pripravljajo. Praktično je že, da ne, za športno dvorano, ampak športno dvorano je mišljeno na letih potem 23-24, torej DIP se pa že zdaj pripravlja. Je v redu, ampak vi ste navedel tok in tok objektov, ne? Se pravi, tukaj je potrebno imeti DIP-e za vse te objekte in umirjate tudi, da boste to tudi ločeno prijavljali, lahko da, lahko ne. Skratka, bi morali imeti tudi svoje postavke, se pravi, ločene po teh zaključenih celotah. Tukaj imate po eno samo postavko, v kjer namenjate tok in tok denarja. Še enkrat sprašujem, DIP je osnova za vključitev v načrt razvojnih programov. Vi imate pa to že kar noter z kar konkretnimi zneski. Pa ne poveste, kateri objekti to so in kakšen od teh stane. Skratka, svetniki, tukaj ne poznamo ničesar iz te postavke, kaj in kako. Idejne zasnove, ki so bile, so zgolj risbe na papirju. Ni tukaj še nobenih ocen, nobenih zaključkov, nobenih učinkov in nobenih pravih izračunov, ki bi lahko jih uporabil v investicijski dokumentaciji naprej. In če bo ta vrednost seveda čez 3 milijone evrov, seveda je tukaj tudi predinvesticijska zasnova in tako naprej. Tukaj se vam zelo zakomplicirajo zadeve, tako da ne vem, če je tole pravilno prikazovati, sploh pa ni skladno z uredbo. Hvala. Hvala lepa. No. Bom tako rekel, DIP-i bodo sigurno narejeni prej, kakor bo PZI, mogoče pri zdravstvenem domu bilo, ampak trenutno ta znesek za leto 2021 in 2022 gre za ta možni objekt, ki bo DIP narejen in pa tudi za telovarnico se DIP že pripravlja, že naročen. In investicija v športno dvorano bo, če bo sprejeti naslednji proračun, torej leto za leto 2023-2025, še v naslednjih letih, DIP bo pa nekako že let pa pol pred tem. Še enkrat. Je pa to odvisno tudi od sprejema OPPN-ja, ker bo tam točno definirano in bo te nosilce urejene prostora povedali, če lahko tako, kakor imamo nekako željo.
še enkrat, ne moram se strinjati z vami, ker tukaj gre za vključevanje v načrte razvojnih programov v skladu z uredbo o investicijski dokumentaciji in tukaj je dejstvo, da tega nimate. Nimate dipe za vse investicije, ker jih niste mogli v tem času niti obdelati najbrž, imate za, mogoče, imate za kakšno od teh in ne nazadnje, vseh teh dokumenti so izredno pomembni tudi za, za pogledati jih, mi jih tukaj v, v prilogi tega proračuna seveda nimamo ne, in ne morem se strinjati, da je tole ta postavka pravilno umeščena v, v načrt razvojnih programov in trdim, da je to protizakonito, kar ste naredili. To je vaše mnenje. Bi prosil zdaj naslednjega, gospod Kika. Hvala za besedo. Ja, moja dva predhodnika sta bila bolj temeljita, kot sem mislil biti jaz. Namreč ta postavka ne, v NRP jih znaša v naslednjih letih 8 milijonov 400 tisoč. To je velik denar. Mi tukaj sprejemamo nek NRP, brez da vemo, kaj. Zdaj ste vi prvič povedal, da se bojo širile dvorane in obnavljale, sicer govori se marsikaj in to, to se je slišalo, ampak mislim, da bi svetniki se zaslužili saj nek okvirni načrt, za kaj se gre. Jaz se spomnim, pred leti je bil proračunu nek milijon za močilnik, je bil cel halo, ker ni nihče vedel, za kaj se gre. Tukaj se pa za 8 milijonov 400 skoraj da ne ve. Tako da vam predlagam, da saj neki do naslednjega proračuna, recimo, ne, če bomo se danes potrdil osnutek, da, da se ve, kam bo tih 8 milijonov 400 šlo. Nekaj morate dati od sebe. Gospod Skodlar je govoril o DIP-u, ne? Zdaj, kako pravi zakonodaje. Nekaj morate spraviti od sebe. Ampak to sta one dva izčrpala, jaz bom dal drugo vprašanje. Isto NRP-jih, stran 121, plin Vrhnika. A Vrhnika zaključuje s plinifikacijo. Če jaz to prav vidim, po letu 2022 ne bom več širil plinovodnega omrežja. Zdaj jaz gledam napačno postavko, ali je v načrtu, da bo to delal kakšen zasebnik, da se Vrhnika s tem ne bo več ukvarjala, ali kaj drugega. Me pač konkretno zanima. Ena zadeva, vam pa polagam tudi na srce, stran 55, socialno varstvo. Imamo težko zdravstveno krizo, prihaja težka gospodarska kriza, bodite prepričani. Se za socialno varstvo je pa indeks 101,3. V drugem letu boste, čeprav pogledamo lahko realizacijo 19, da je nižja, kot je bil sprejeti proračun, oziroma da neke rezerve verjetno so, ampak nimate pa tega recimo na sofinanciranje Rdečega križa ali humanitarnih in drugih organizacij. Jaz vam predlagam, da to malo podebelite, ker drugo leto se bo ta sredstva zelo potrebovalo. Poglejte, kje so še kakšne rezerve, ker socialna varnost drugo leto bo na udaru. Hvala. Hvala lepa. Kar se prva tiče, no, se dopolnitev bomo pripravili do sprejema okvirno to, da ste bolj seznanjeni. Ker je sprejem proračuna gradijansko za tisti objekt, ki je vezan na UPP, no, vse ostalo boste pa dobili neko okvirno sliko za, za naslednja leta. Kar se tiče tega socialnega varstva, oziroma vseh teh postavk so bile nekako usklajene z deležniki, pa tudi vodje oddelkov so pač z njimi komunicirali in uskladili. Bi pa mogoče tukaj prosil gospoda Černetiča, če nekako razloži tole postavko. Dnevno berem kurir od Srbov in sem tudi malo zaradi tega začela ločvati. Samo trenutek, gospod Černetič. Amerikanizmo. Oziroma desetka so slovenčine. Ali slovenčine? Ni, gospod Černetič. Ja. Glede vprašanja, glede socialnega varstva, lahko povem, da mi smo pripravili proračun glede na znane podatke. Verjetno bo res prišla kriza in jaz mislim, da bo potreben pač enkrat tudi rebalans
In jaz mislim, da se bo v rebalansu reševali te zadeve. Zdaj vnaprej predvidevati, kje bo potrebno, koliko sredstv, je pa pravzaprav zelo težko. Ne? Je pa tudi res, da v našem proračunu niti nimamo nekih takih postavk, s kateri bi mi neposredno reševali to socialno krizo, razen mogoče, ne vem, denarne pomoči, tako da jaz predlagam, da počakamo in se potem sproti rešujete, kratko bo to potrebno. Hvala. Hvala lepa. Za plin Vrhnika, to govorimo o NRP-jih za leto 2022, če sem videl, oziroma za leto 2023 naprej. Ne? Komunala, to pač delam v sklopu soglasju s sodelovanjem komunale, ker komunala je zadolžena za to širitev in pripravljali so proračun oni za leto 2021 in 2022, niso potem nadaljevali. No? Nekako pričakujemo, da se ne bo po letu ostavila, ker proračun za leto 2023 še ne sprejemamo in bo pač v naslednjih letih. Še gospod, z vprašanji smo zaključili. Zdaj pa odpiram prijavo na razpravo. Prosim, dvi kartonsko. Bil Kazal. Doman Skodar, David. Če bi kar prosil gospoda Doman Blagojevič. No, en lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bom tako rekel. Jaz upam, se pravi, čisto sem, se pravi, odborom, kateri smo bili, se pravi, smo tudi politično, se pravi, smo izpostavili. Upam, da se slišimo, ne vem. Se slišimo, ne? Se slišimo. Odbore smo dali, se pravi, vsi smo dali v odbore, se pravi, ljudi, katerim zaupamo, se pravi, in jaz verjamem odborom, da so sprejeli ta proračun, kakor se more iti. Ne. Zdaj pa edina stvar je pa to, da bi pa rad v prihodnje, se pravi, da se pa svetnikom določene postavke malo bolj podrobno predstavijo. Jaz razumem, se pravi, da so v proračunu, se pravi, postavke, ne vem, športni park, pa te stvari, da so tako, ampak se pravi, da imamo, se pravi, določene stvari malo bolj nazorno prikazane, ker na takšen način bomo, se pravi, lahko delali, se pravi, v naslednjih letih, se pravi, dober. In bomo podprli, se pravi, Vrhniku, da bo delala dober. Jaz osebno sem iz tega razloga, se pravi, podprl, se pravi, in bom podprl ta proračun, bom podprl, ampak bi rad, se pravi, da se nam prikaže, se pravi, točne, se pravi, postavke, zakaj bo šlo, vse so, ampak in to je to, potem pa naslednja stvar, katero bi pa rad, se pravi, poudaril je pa, da se pravi pri proračunu, da se ve, se pravi, kam bomo mi to dali. In to bi prosil, se pravi, gospoda župana, se pravi, novo, se pravi, vse svetnike, se pravi, da podržijo, se pravi, to zadevo, zaradi tega, ker samo na tak način bomo lahko šli naprej. Hvala lepa. Zdaj sami, no, kako ste videli, je proračun enoletni na okrog 350 straneh, tako da jaz verjamem, da so na odborih, da so se poglobili, tako da bodo lahko dali tudi zdaj tisti svetniki, ki so člani teh odborov in pa vsi vi, zdaj konkretne pripombe. Smo pa pred samim sprejemom, no, nekako probali pozvati čim več ljudi, torej krajevne skupnosti, ki že sodeluje pri pripravi proračuna, zdaj smo tudi in pa te javne zavode, smo tudi nekako spodobili svetniške skupine, da dajo svoje predloge in mislim, da jih je kar nekaj vključenih v ta proračun, vseh pa seveda ni. Ne more biti, ker teh želja, idej je veliko in večinoma je zelo dobrih, samo proračun je nekako omejen. Zdaj bi prosil še gospod David Kastelic. Hvala za besedo, lep večer vsem deležencem. Če sem jaz prav razumel gospoda Blagojeviča, mislim, se opravičujem, ampak malo ste nerazumljiv govoril. No. Mogoče malo isti problem. Naprimer, pri postavki za financiranje cest za krajevno skupnost
vas sem gledal. Je, moram pa hvaliti kar nekaj denarja tam noter namenjenega. Naprimer, nimam pa, ni pa naprimer podan, katero cesto, naprimer, se bo, pa kaj se bo točno delal. Ne vem, lahko da sem spregledal, lahko da nisem dobro pogledal, ampak naprimer, za moje pojme bi bila to ena izmed teh stvari. Če sem prav razumel, gospoda Blagojeviča. Če sem ga, potem se z njemu čistrinjam. Vem, da je proračun raztegnen zelo obširno, kar je tudi prav. Me pa tudi mene motijo stvari, ki se jih že prej podarili gospod Skodlar, Kikl in vsi ostali. No. Ne bom tukaj spodrašval tega. Sem pa prej na vprašanje tudi jaz roko dvignil, no. Pa vidim, da me niste zabeležil. Sem me kar nekaj časa dvignil. Bom zdaj listke uporabljal, no. Tako da. Sem pa mislil gledati na to krajevno skupnost vas, kaj točno je pod to postavko za ceste mišljeno. No? Hvala lepa. Kar se tiče krajevne skupnosti vas, oziroma vseh krajevnih skupnosti. Krajevne skupnosti občina Vrhnika ima tako, ko rekel, že delni participatorni proračun. Torej, da del sredstva da krajevne skupnosti in oni sami odločajo, v kaj se bo vlagalo. In vsaka krajevna skupnost se odloči, ne, nekateri več vlagajo ceste, nekateri nimajo kakšne igrišča ali pa mogoče vrčujejo za kakšno mrliško vesco, ki je večji izdatek običajno za krajevno skupnost. Zdaj, za točno krajevno skupnost vas ne bi videl, katera cesta je to, ampak mislim, da v posebnem delu da bi mogel biti napisan. Se pa lahko do naslednjič tudi vpraša krajevna skupnost, katero cesta sem mislil, no. Da bi jo drugo leto uredili. Naša dolžnost kot občine je samo to, da zagotovimo delež, ki ga da občina. Torej, ker po ključu si delimo stroške 50-50, 50 da občina Vrhnika, drugo polico, da krajevna skupnost, ki je prav tako financirana z občinskega denarja, ampak tistih 50% oni lahko razdelijo ali bodo sami financirali ali bodo pa del sofinancirali krajani. To je čisto njihova odločitev in pa pravica. Še gospod Skodlar. Hvala za besedo. Zdaj, jaz moram kar malo pohvaliti tudi proračune oba dva, kako kar sta prikazana, zelo veliko povedo, kako različna področja dejansko pokriva občina in da je potrebno zagotavljati denar za mnogo kaj. Po drugi strani pa vseeno moram kot predstavnik tudi Belk ne, ugotavljati, da pravzaprav v naslednjih dveh letih v Belkah nimamo nobene investicije, ki bi bila 100% pokrita strani proračuna občine Vrhnika. Mi imamo kar nekaj kritičnih točk in kar nekaj mest, predvsem avtobusne postaje, oziroma eno se zdaj sicer ureja, vendar dostopanje do te avtobusne postaje pa še vedno ne bo podkrepljeno, kakor kaže z pločnikom in javno razsvetljava. So se pravi, to so zadeve, ki so, bi rekel, rešene na pol, rešen bo sicer konkretno objekt, ne bo pa dostopanje bolj varno. Potem imamo tudi drugo avtobusno postajo pri Brusu in tam je že otroka zbil, ko je šel iz šolskega avtobusa, prav zaradi neurejene situacije. Samo križišče in v nadaljevanju dostopanje oziroma pohajanje po poti, Škratovi poti, pravzaprav v delu vključuje tudi občinsko pot in tam ni urejenega pločnika oziroma ustrezno rešena cesta, predvsem pri izhodu iz Belk, kjer je zelo nepregledno tudi videti, če kdo naproti prihaja in v delu se že poseda tudi proti Dolinarju sama cesta, tako da tam je nujno urediti škarpo in te stvari, tako da jaz prosim, da se te stvari resno ujemle, za dve leti je zelo, dve leti nobenih investicij v varnost v prometu, v Belkah je nesprejemljivo. Hvala. Hvala lepa. Bom mogoče povedal, te predloge, ki so v proračunu in ki jih daje krajevne skupnosti, niso samo tiste investicije, ki se
sofinancirajo, ampak krajevne skupnosti podajo tudi investicije, ki jih rečemo, naprimer, pokriva občina v celoti, kot je bilo naprimer za plano, ko se bo povezal vodovod, za plinski pa vrhnjaški, daje tudi predloge. In ravno s krajevne skupnosti bil, ko imamo težavo, ker nismo ne do roka, ne do danes dejansko prijeli pobud želja se strani predsednika krajevne skupnosti. Zdaj, kar je v krajevni skupnosti noter zavedeno je, naša sodelavka, ki pokrije krajevne skupnosti, po svoji presoji noter umestila. Ker se pa tiče večjih investicij v krajevni skupnosti Bevke, bo pa nekako taka težava, kot je bilo že ne samo zadnjih 8 let, ko ste pač vi želeli to rešiti, ampak tudi že prej, ko se je reševali kanalizacijsko mreže in pa želeli, da bi ta projekt kanalizacije Bevkah prijavili na evropska sredstva. In v prvi perspektivi in drugi, ki se letos izteče, te možnosti Vrhnika ni imela. Pa ne zaradi Vrhnike, ne zaradi vodstva Vrhnike, ampak zaradi tega, ker je pač taka uredba, da se sofinancirajo kanalizacijsko mreže nad 2000 publicijskih enot, 2000 prebivalcev. In na Vrhniki imamo, ko rekel, tri take večje krajevne skupnosti, ki so bolj oddaljene. Ena je so Bevke, druga je Drenovgrad, Šestna Brda in tretja Podlipa. Zdaj Podlipa je edina izmed teh treh, ki ne potrebuje kanalizacijskega javnega omrežja in bo nekako rešena s to infrastrukturo v roku 2-3 let, vsaj tako je po planu. Potem sta pa še Bevke pa Drenovgrad. Ko sem imel težavo, ko sem izbel, pa to nisem mogel rešiti, imam to drugo težavo, ko sem zdravil griča in težko obljubljam oziroma in govorim, da bo kanalizacijsko mrežje naslednje let, ker ga ne bo. Ker če ne bo evropskih sredstev, dejansko to ne bomo mogli izvesti oziroma bomo izvajali postopno, torej iz centra na periferijo. Zdaj načrtujemo, torej pripravljamo projektno dokumentacijo, gradno dovoljenje za kanalizacijo, torej v tem delu Sinje Gorice proti Bevkam, vendar bomo še naprej Sinja Gorica, Blata, Brejovca, Bevke. Če bomo to sami financirali, bo to dolgoročno, če pa slučajno v tej perspektivi možno, bo pa v krajšem roku. Vendar operativni program, ki ga pripravlja vlada, še ni sprejet. Če bo delala po taki dinamiki, kakor se je spremil prejšen operativni program, bo še leta 2023 znano, v kaj bomo lahko prijavili za evropska sredstva. Replika. Moram reči, da jaz nisem govoril o kanalizaciji in nisem govoril o cesti kot edine stvari, ki bi jo želel, da se v Bevkah investira. To razumem, da je pač kanalizacija ena od stvari, ki poteka tudi po cesti. Čeprav se da pogleda tudi v projektu, ki pa že obstoja, ali gre na določenih mestih res v cesto ta kanalizacija ali ne. Se pravi, da je v tej kontekstu treba gledati tiste stvari, ki se pa dajo narediti, ki ni treba, da se čakajo na kanalizacijo. Ena izmed teh stvari je seveda ta nevarna avtobusna postaja na koncu Bevk proti Logu in drugi so pločniki in varnost v cestnem prometu, ki se ne tičejo ceste. Pravi, v tem delu sem jaz govoril, da ni nobene investicije zastavljene. S tem, da imamo že idejne projekte in celo izvedbeni projekt za eno od zadev. Oziroma za dve od zadevi, se pravi, to imate dokumentacijo tudi na Vrhniki in bi lahko v tem kontekstu tudi sami predlagali izboljšanje varnosti na občinski cesti, ne na krajevnih cestah. Hvala. Ja, še enkrat, ker največja težava je to, ker je bila velika neodzivnost predsednika in dejansko do danes in smo dobili pobud, tako kot od ostalih predsednikov krajevnih skupnosti. Pobudo ste dobili strani občinskega svetnika, upam, da je to kaj šteje. Bo zdaj le možnost po sprejemu tega predloga v javni obravnavi oziroma za amandmaji spremeniti kakšno financiranje. Mislim, da prej ni bilo več prijav na razpravo.
Ni bilo. Zdaj, se, gospod Japar, ste se prijavili pri tem. Ja, ja, jaz sem tukaj. Ja, hvala za besedo. Kot že povedano, glejte, ta cesta, gledano proti Logu, z Blatne Brezovce, je smrtno nevarna. Tam ob Brdu, ki se gre, ni bankine, ampak je glad kanal. Tam smo imeli že pred desetletji kar nesrečo, sem mlad fan s kolesom obal in jaz se prav čudim, da se to, hvala Bogu, ne dogaja, ampak se pa bo. Tam je katastrofalna zadeva. Sicer pa po katerikoli cesti, tudi stranski cesti, ki se peljamo, je razljiva slika. Stovčen asfalt, lukne in vse tako naprej. Druga zadeva, kar se ceste tiče. Nujno je prehode za pešce treba naslikati, narisati, narediti kakorkoli že, znake postaviti, prehod za pešce pred cerkvijo, za cerkvijo. Tudi tam se čudim, da se ni že kaj zgodilo. Glejte, potem režim 30, zakaj se ga ne potegne do starega gasilskega doma ali pa naprej do znamenja, tam, kaj križ stoji, na blanečne robe. Zakaj 30? Glejte, vas je stara, to so stare hiše, so obnovljene hiše, včasih je pelov, malo se na karkoli, že s koničkam, to ni bilo rukarjev, zdaj so pa to traktori, kamioni, vse živo je in to se, bom rekel, trese ruka, tako da je spok čudno, da še kaj stoji. Jaz bi predlagal, da se omeji s hitrostjo za začetek in tako naprej. Druga stvar, nihanje električne napetosti na policah, nujno bo transformator, vas se širi. In zdaj karkoli, kdo vklop kaj močnejšega, napetost pade in imajo računalničari težave, CNC mašine so v problemu, ker programi ne deluje tako, kot bi mogli še tako naprej. Tudi, kaj še gasilski hidrant bi bilo dobro še dodati in gasilsko opremo. Preden pride gasilci, že veste, kako je ponavad konc. Še pa začneš sam, zraven je pa to mehen drugačne. Hitrejše. Lejte, idej in tega je še in še, gnare je malo, ampak kaj se bi pa le dal zrihtati, no. Tokle za enkrat, hvala za besedo. Hvala lepa, gledaj to, da ste prvič na seji, sem vas spustil, ker pred razpravami so prijave, no, pa vem, da ni bilo, so bile samo tri, ampak gledaj to, da ste prvič, no, je prav, da... Da to postimo. So ti predloge zdaj v času javne obravnave, se jih da podati. Je že prej povedala vodja oddelka, da mora biti uravnotežena, uravnotežena predlog, to, ko se nekje doda, se nekje druge vzame. Večina teh stvari, teh, ki je bilo povedano, teh manjših, je pa res stvar, ko bi rekel, aktivne krajevne skupnosti, no. Da daje pobude in da tem lahko to rešujemo. Ker ni bilo več prijav, bom dal na glasovanje predlagane sklep in sicer občinski svet občine Vrhnika sprejme osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2021 in osnutek odloka o proračunu občine Vrhnika za leto 2022 in jo posreduje v 10-dnevno javno obravnavo, ki traja do vključno 22.11.2020. Kdo je proti? Kdo je vzdržan? Tri je vzdržani, 21 za. Hvala lepa. Zaključujem s 6. točko.